evo, hodila sem to vprašati, če kako recimo zdaj smo pač v takem obdobju nekega pač propada nekih starih pot, možnosti je, da se pač nekaj nove. Zdaj, kako ti vidiš, v kjero smer, da recimo za nas na Zemlji bilo najlepše, če bi se odvijala ta nova zgodba? Ja, torej, jaz verjamem v to, da je človeška izkušnja nadgradnja duhovne izkušnje oziroma nekako v tem smislu. Torej, da duhovno in osebnostno rastemo skozi človeško izkušnjo. Tako da moja želja je, da se ne bi izogibali človeški izkušnji, ampak da bi si jo napolno dovolili. Se pravi, tako kot je rekla Clarissa Pinkola Estes, ženske, jaz upam, da boste šle v svet in dovolile, da se vam življenje zgodi. Pravi, da bi si to napolno dovolili, kar vključuje seveda tudi prehod naše ljubo človeško čustvovanje. In tu se največkrat ustavimo. Mi znamo biti zelo logični, zelo znamo dobro razmišljati, znamo biti zelo športni, zelo fizično v redu se torej udejstvovati, biti lepi, znamo zdraviti najhujše zlome, neurooperacije in vse. Medtem, ko pri čustvih pa zelo šepamo kot človeštvo in ne znamo zdravo čustvovati. Se pravi, jaz vidim, da to, da bi se naučili res sprejeti vsa čustva v paleti, namesto da bi jih delili na negativna pa pozitivna, da bi znali sprejeti darilo od vseh čustev in da bi tudi ne zamenjevali drame pretirane za čustva ali pa da bi mislili, da moramo biti hladni, da pa smo pa v redu, če mi čustva obvladujemo, ampak da bi si res dovolili ta, torej in prisluhniti svojim občutkom in biti od njih vodeni, in pa, da bi si dovolili, torej, kako jaz vidim nov svet, predvsem v tem, da bomo ljudje povezani drug z drugim, da bomo živeli v občutku povezanosti. In to pa ne gre drugače, kot če smo vsi povezani vsak s seboj in skozi zdravo čustvovanje povezani s seboj in z drugimi. Tako da to bi bil moj pogled. Ja,